Akcija Slovenija ima srce poteka po vsej državi, mladi berejo in se ustvarjalno odzivajo. Kar 8000 jih je po vsej Sloveniji. Na osnovni šoli v Limbušu so se povezali z javnim skladom za kulturo v akciji Likovna kolonija. Mladi višjih razredov osnovnih šol mariborskih berejo knjigo Človek ob psu, pes o človeku. Knjiga je zelo močna in zato vzvalovi čustva otrok, ki naredijo slike in te slike potem na neki razstavi, ki bo tudi tokrat prodajna in izkupiček od prodanih slik bo namenjen zavetišču za zaščito živali v Mariboru. V teh slikah bomo uživali odrasli in tudi sami postajali bolj nežnejši, odgovornejši do sveta. Primarno je, vsi smo v skupni zgodbi odgovorni, da na svetu vsem postaja boljše. In seveda, združiti je treba srce in pamet. Zavetišče za živali Maribor je bilo povabljeno v ta čudovit projekt za namenom, da se sredstva, ki se bodo zbrala na javnih dražbah za ta likovna dela, ki jih otroci pravkar ustvarjajo, podarijo Mariborskemu zavetišču. Mi smo seveda zelo veseli, predvsem zaradi tega, ker v zavetišču zares dosledno sledimo viziji, da ne eutanaziramo zdravih živali, ki si zaslužijo ljubeče in odgovorne lastnike, kar pomeni, da živalim pustimo živeti tudi po preteku zakonsko določenega 30-dnevnega roka. Likovna kolonija je že 17. po vrsti. Kakšna pa je vloga javnega sklada za kulturo v njej? Mi smo kulturna institucija, ki pomagamo v bistvu izobraževalnim institucijam, to pomeni osnovnim šolam, dati nek nadstandard, bi se temu reklo. To pomeni, da učence, ki imajo posebni talent za likovno dejavnost, spodbujamo še k večji ustvarjalnosti. Otroci ustvarjajo po knjigi Človek o psu, pes o človeku. In za lažji umetniški navdih je na obisk prišel tudi ta simpatični kuža. Danes je prisoten predvsem zaradi teme in kot spodbuda otrokom za neko ustvarjalno razmišljanje, da jih malo čustveno spodbudi k čim bolj pristnemu občutenju človeka, do živali, do psa. Medtem so se mladi ustvarjalci že zagnali na delo.